pani copa, va? Da, cred că scopă, va. Bot! Ca pun să mă încheie în spetă de miră. Boc, boc. Ca azi, Denina? Ce smi jiga ta zmeșila? На телефон си ми сплове, че не оглаши, като тук запослявам с тобой. Ай, Дейно, моби съм дома позабо. Кава бла? Не, че нищо вива, че житля прием по тебе. А я, не, ми да сме же дълго тук. Па сте се жики копала? А, шка ни нека с парина, не, знаеш. Я и така. Могаш поподне. А я, другач, па сними до там и треба неки ограю поправити. Бома зрителя. Pa klico me tudi, da bi mogel jed vinograd pokosit, kaj že trava dosti visoka. Bomo to popovdne, pa bomo še tle malo pokosili. Samo ni jed prvo zrihtet, lah srcu. Zanj se je nekaj notri zatlakano. Kam pa ti greš? Sestrična pride k meni, pa jih grem pomagat razpakirat. Se pridem nazaj. Čau. Pa hitr prid nazaj. Pa hitr prid nazaj. Dena. Ej, punce, prite sem, bo te pozdravila moja sestrična. Синица репетирана. Фак, про невероятен, как мы ты туки лепо урен. Крскоз би тако лежала и делала ночь. Я, будешь могла веч к мене на обиске ходить. Ej, Nina, kjer je pa ta modelček? To je pa naš Vid. On je tukaj gazda. A, mister simpatikus, a? Pa še kak. Vsak dan si izbere drugo. Naše so pa itak tak naivne, da mu vse verjamejo. Pa ti? A si mu ti že tudi nasedla? Jaz sem pa svojemu žigatu zvesta. Ej, skod je pa ta stela? Ni tle z naših koncov, ali? Ah, ki, nek z Ljubljane, ja. Poma kjer ga? Ej, to je pa preveč prašaš. Lahko pa Nini rečem, da se pozanima. Moram si zdi nekaj taga omisliti. Ej, če vsaj malo po Nini, bo težko, ti povem. To bomo pa še videli. Glej pa se uči. Kaj je zdaj, punce? Se malo pražimo, a? Teb se pa sploh ne bo treba. Ker sem toliko vroča, ali kaj? Ne, ne. Ker si toliko rjava. Vid. Stela, me veseli. Mene tudi. Še bolj bi me pa, če bi se pol, ko se zvečeri, dobila gor na pomolo. Lahko. Super. Družba, danes imamo tukaj parti. Ko si je luna na obalo, ti igraš se z mano. Poljubeš me na vrat, na nos in povsod vmes. Ko si je luna na obalo, jaz igram se s tabo,
poljubljam po Pekin koleno, ter po vsot vmes. Poljubljam po Pekin koleno, ter po vsot vmes. Dekle moje, pojdi z mano. Tam na vodi blešči, zvezda tam na vodi blešči, ker to je velec zvezdavi na tvoji glavi, to ni zvezda, ki se v vodi blešči. Dekle moje, pojdi z menoj, dekle moje, pojdi z menoj. Dekle moje, pojdi z menoj. Ne, kva delaš? Pa kaj stava na robe? Vse smo se sam hecla, ne stela? Pa dje povejim, no? Pa dobro, pa kaj s teboj? Neč nisem hotel. Dej, pej, da te več ne vidim tle, ajde. Me ni slišla? Nočem te več vidjeti na kopališču. Zgin. Krten. Ej, ostali se pa vidimo jutri, pol, ne? Pa kaj je zato? Prej sem se z Nino pogovarjal. Dokler steli ne dovoliš na kopališče, ti ne bo nobeno prišlo. To ne moreš verjeti. Zaradi ene babe so zdaj vse strmane, ali kaj? Pa dej, no, dej pojej že ta svoj ponos, no. Pa kak bedno, res. Ona ne opršla sem. Pa če to pomeni, da ne ono bene, ne ono bene. Pa dej, pobje, no, dej, ajde. Grejo. Ajde, kjer ga drugi? Thank you.
Oh, kaj s tabo narobe? Ne ohlad se malo, no. Ko bo to je? Z druge strani je, po moje. Da gremo na otoček, tam se bo zihar boljš videlo. No, kaj je? Pa kaj je? Tvoja kolegica si je s puncami našla novo kopališče. Pa kaj je? Pa kaj si grete? Kdo vam je tam dovolil hoditi? Tle na tem delu reke je samo eno kopališče, pa še to je moje. Zdaj pa zginite, da vas ne vidim! Ne, jaz vidim dve kopališči. In od danes naprej je tudi reka na pol razdeljena. Lej, poglej jih. Čist zgubljeni so brez nas. Ja, res. Mi smo pa fejst boljše. Punce, super smo to vred spravile. Sam upam, da vete, da je bo to sam začasen. Neki moramo ukreniti, ne moramo biti kar tak vsak na svojem. Ej, že vem, kak bomo rešili stvar. Kako? Žiga mi je povedal, da se fantje pritožujejo, ker vid nas pusti stele na kopališče. Ej, vse, kar moramo narediti je, da povečamo ta pritisk na vida in pol, ko se mu bojo fantje uprli, bo mogel popustiti. Ej, prite bliže. Ne morem verjeti. En dan je tle, pa mi je vse uničila. Kaj ti je ona uničila? Sari, ti si zajebal. Zdaj pa še ti težil. Pred vsemi me je osramotila. Kaj pa ti naredil? Lej, ne vem, vid, ne, ampak... Če ti še tak naprej trmas, še fanti bo išli. Pa ne gre. Vsi pejte. Dokažite, kak vas babe okoli prste vrtijo. Lej, jaz pa Nina, lej... Nama je težje, vsak sva na svojem koncu, najboljša kolega sva. Za mene bi lahko to naredil. Pa kaj ti resno zastopiš tega? Če zdaj dovolim, da pride nazaj, bo vsi mislili, kak slabič sem. Smo pa se lahko z njim družiti doma. Še bolj udobno vama bo. Stari. Leto. Kaj pa delate vi tle? Nič, sončamo se. Pa dejte pobje, no. Pa kaj ste res tak tumasti, da ne vidite, kakaj vas zafrkavajo. To je samo trik, s kjerim vas hoče dobiti.
Pa kaj je s tem narobe? Na mene to deluje pozitivno. Če pa tak, pol pa zaradi mene pet k njim. In ti, in ti, in zaradi mene lahko grete vsi. Ampak samo nekaj vam povem. Ko boste šli tam, pol se lahko zavedno poslovite od tega pomolčka. Adijo gugalnica, adijo skakalnica. In kaj najbolj važno, adijo vaš moški ponos. Pa da vas malo gole kože čisto zmeša. No, dugri čez. Kam pa ti greš? Dobar dan. Zdravo, dobar dan. Še kaj druga? Hvala. 8:30. Ja.
Kaj pa to je tle? Kaj, kdo videl koga, ko je tle to postalo? Mi dva z Rokom smo prišla, pa je že stalo. Gremo! A ti! Ti! Zgin! Zgin, da te ne vidim. Ampak, nič ampak. Dogovorila sva se, da bo tukaj vse urejeno in da bo počiščeno. Od tega nič. Pa še to bi jaz nekako preživel. Ampak da mi uničite moj gost in napravite iz njega smetišče. Pa to nismo bili mi. Kosilnica je pa pokvarjena. Mene zanima. Glinjo popravljamo, vse bomo naredili. Mene zanima več, poklical bom policijo. Zginte! Zginte! Smrkavci! Smrkavi! Kaj bomo pa zdaj? Kaka bomo zdaj, kaj? Toliko koš praška bomo. Nekaj si moramo zmisliti. Druge ni. Kaj pa, če bi se z njo zmenil? Misliš? Nekaj bo treba. Ja, bomo se. Dej se dobimo zvečer, no, na mostu. Dobro? Lahko. To vredi? Ja. Zmenjeno. Ajde. Se kdaj vprašal, če tam gor obstaja planet takšen kot je naš? In nad reko na mostu sedi nekdo in prav zdaj gleda prot nama. V bistvu sem, ja. In kaj bi dal, če bi zvedel, da je res kaj živ ga gor? Vidiš, v tem sva si različna. Jaz nočem vedeti, kaj je tam gor. Rada si sama predstavljam, kar si želim. Ker če veš, potem domišljije ni. Ti zvečer. Ne veš, koliko sem se mogla truditi, da se ti nisem pustila. Ampak všeč mi je, ko si sam predstavljam, kak bi bilo. Jaz nočem biti še ena od tvojih punc. Pa sej ne bila. Tak mi ni bila še nobena všeč, ko si mi ti. Ampak poletje bo kmal konc. In jaz bom mogla iti nazaj v Ljubljano. Se veš, da tak ne gre. Pa sej jaz grem tudi drugo leto na faks. Drugo leto je še daleč. Dej, pogovarjava se tukaj in zdaj. Pa pustma čas v čas in bova videla, kak bo. Bi sem zmenjen zdaj. Ne boj, ajde, prid, greva.
Kaj pa vidva to? Če pride stari, ne bo dobro. Stela, kaj zdaj to? Bil sem v vinogradu, pregledal na oni strani vse, z delom in z vami sem zelo zadovoljen. Zdaj sem se pa odločil, da vam dam še eno priložnost. Kaj to pomeni, da lahko kopališče obdržimo? Lahko, pod pogojem, da boste uredili tako, kot je danes, na tej in na oni strani, da bo vedno lepo urejeno. Res najlepša hvala. Hvala. Kak ti je pa to ratel? Misliš nama, a ratelo? Stari, veliko me zaboja. Ti pa men. Spet imamo kopališče. Kaj zdaj, gre v vodo? Ajde.